trenutku, u tem trenutku predstavniki stranke Gregorja Viranta že prihajajo na novinarsko konferenco, kjer bodo podrobneje pojasnili razloge, zakaj so se odločili, da v koaliciji Zorana Jankovića ne bodo sodelovali, kjer jih bomo takoj seveda vprašali tudi, ali to pomeni, da stopajo v koalicijo z Janezom Janšo ali ostajajo v opoziciji. Gospod Virant, dobro večer, prvo vprašanje. Če? Slišali smo, da ne greste v koalicijo z Zoranom Jankovićem. Na kratko, zakaj ne in ali to pomeni, da ste že v koaliciji z Janezom Janšo ali ostajate v opoziciji? Odgovor na prvo vprašanje je zaradi precejšnjih programskih razhajanj in ker smo ocenili, da v tej koaliciji ne bi mogli v zadostni meri realizirati našega programa. Odgovor na drugo vprašanje, čakamo na sredo, videli bomo, ali bo predlagani mandatar uspel ali ne, potem gremo pa naprej. Torej, ni še odločitve, ali ste v koaliciji z Janezom Janšo? Te odločitve še ni. Hvala lepa za zdaj, torej toliko za začetek, podrobne v naši večerni oddaji, 2 minuti pred 10. Lahko zdaj bi skolka.